Bucca. Și crema pe care așa se cheamă. Ca să rămână fără. Vse pa je fajn? Kaj, ker delite karte, ali kaj? Ja, ja. Resno? Aha. Pasirajo, potem note. Saj mi res, zastojim. Dobar večer. Dobar večer. Evo. Gospa, povejte mi, je fajn po dolgem času trgati karto v tem kinu? Pa je. Koliko let pa je to uradno zaprto dvorana? Uradno, mislim, da 3 leta. Dobro ste nas. Smo mislili, da je kino Udarnik prav zares odprt. Torej, kaj je zgodba? Zgodba je sta dve. Ena zgodba je zavod Lip, ki nas je povabil k sodelovanju, ker so želeli organizirati filmski večer. Druga zgodba pa je društvo za razvoj filmske kulture in kako bi želja, da bi se ta dvorana obudila, da se spet v center mesta pripelje film. Kdo je zdaj lastnik te dvorane in kako vam kaže? Lastnik te dvorane je država, drugače je upravitelj Kolosej, ki to dvorano oddaja. Kaže, to ni čisto jasno, kako kaže, lahko se zgodi marsikaj. Lahko se zgodi kaj, v najboljšem primeru bo dobila dvorano občina, in z njo upamo, da kaj koli ste gradila Amerikina. Se nadejate, da bo društvo za razvoj filmske kulture potem upravitelj, kolikor postane lastnik mestna občina? O tem smo se že pogovarjali, ja, v bistvu to ni nujno. Naša prioriteta je, da se ta dvorana vzpostavi, če bomo mi zraveni ali ne, pa je to drugo vprašanje. Primarno je, da bo film. Kaj je to premalo ambicije? Bi bilo vseeno fajn, da društvo upravlja s to dvorano, ne, verjetno? Ne, sigurno bi bilo fajn. Je pa res, da smo v bistvu edini, skoraj edini, no, ki se v Mariboru ukvarjamo s filmom, oziroma je tega v Mariboru izredno malo. Tudi je zelo malo možnost, da nas kdorkoli bi že bil upravitelj te dvorane, ne bi povabil s delovanjem. Ma, to je naše razmišljanje. Plani? Plani. Na začetku mesečne projekcije, 5 dni v enem mesecu, ciklusi, s katerim bili želeli opozoriti Maribor, da se vrača k tem bivšim starim dvoranam. S tem pa tudi napoved malo bolj kontinuiranega dogajanja na področju filma v centru mesta. Ampak v začetku si napovedal, da mogoče pa vseeno ni daleč do resnice, da se bo ta dvorana res odprla, ne pa samo tak priložnostno. Torej, je to že dorečeno, neuradno, ste se že kaj rokovali za mizo? Težko, ne, niti blizu tega. So določena razmišljanja, predvsem niti vprašanje, če bi lahko rekel obljube, bolj razmišljanje. Nič ni dorečenega, jasnega. Mogoče pa tudi mi česa ne vemo.